Danes v Pomorskem dnevniku. Piškoti za dober namen. Množično testiranje. Zaostrovanje ukrepov. Prilagoditev občine trenutnim razmeram. Vreme, jutri bo delno jasno. Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomorskem dnevniku. Koronavirus je ustavil marsikaj, nas prikrajšal za stike in druženja, a ni ustavil dobrodelnosti, ki je v teh časih še toliko bolj izrazita. Z dobrim delom je v tem adventnem predbožičnem času začela tudi evangeličanska duhovnica Simona Prozič Filip, ki je na prvo adventno nedeljo organizirala peko piškotov za najranljivejše. Evangeličanska duhovnica iz Gornjih Slaveč Simona Prosič Filip je v teh težkih časih našla žarek upanja in pot za dobra dela. Na prvo adventno nedeljo smo najprej organizirali v moji cerkveni občini peko vzhajenega peciva, se pravi vzhajenega testa za vse medicinsko osebje, ki se bori in dela z bolniki COVID. Skupaj z ženskim društvom so tako ravno na dan svetega Miklavša razveselili zdravstveno osebje. Razdelili osebju bolnišnice v Murski Soboti in pa zdravstvenega doma v Murski Soboti. Na ta način smo se hoteli zahvaliti za ves trud, ki ga vlagajo v tej dobi epidemije. Kmalu pa se je porodila ideja, da s piškoti in skromnimi darili v adventnem času razveseljujejo kar največ ljudi. Peka piškotov se je razširila tako rekoč po celotnem Prekmurju. Po kontaktu z nekaterimi ženami smo se vendarle odločile in aktivirale to akcijo po vseh naših cerkvenih občinah za vse domove. Včeraj so piškote dostavili med drugim tudi v Center za starejše Murska Sobota in Dom starejših Rakičan, a so bili stanovalci poleg piškotov deležni tudi majhne pozornosti, paketke, tako da bodo tudi prebivalci teh domov stanovali deležni majhnih daril in pa seveda tudi naše pozornosti. Vrle gospodinje so napekle okrog 50 do 60 velikih škatel peciva. Toliko peciva je, da sem še poskrbela za to, da bodo tudi medicinske sestre in vso osebje v Rakičanski bolnišnici, kakor tudi tu v zdravstvenem domu, se lahko med božičnimi prazniki posladkali z našimi božičnimi keksi. Zaposlenim v COVID enotah splošne bolnišnice Murska Sobota sta Leon Novak in predsednik Eho podpornice Peter Andrejčak podarila vodo in robčke. Vsaka pomoč nam je dobrodošla. Ne samo stvari, ki jih dobivamo, predvsem kot gesta odprtih src in razumevanja, kako naporno je delo v teh časih. Gesta, ki je koristna tako našim sodelavcem, kakor vsem pacientom, ki se zdravijo pri nas. Ob nekem skromnem darilcu, pozornosti, koščku peciva ali pa preprostemu kozarcu vode, ko veš, da gre kdo prinesel odprtega srca, zato ker razume to stisko, je celotna situacija drugačna. Mnogi bi se morda vprašali, zakaj ves ta trud, organizacija in delo skozi celotni adventni čas. Za te božične praznike, ki bodo sedaj čisto drugačne, mislim, da ni lepšega in boljšega občutka in ni lepšega božiča tudi za mene, ko lahko in tako tudi za vse ostale, ki so pri tem prispevale še toliko bolj, da so naredile dobro delo, da so svojo vero in ljubezen do Boga pokazale v konkretnem dejanju. Vsak, ki išče pot za dobra dela in pomoč, jo bo slej ko prej našel, pravi Simona. En lep pregovor pravi, da če Bog zapre ena vrata, odpre nekje nekaj drugega. In če človek želi, najde pot in smer, kako lahko priti do ljudi, do teh najbolj ranljivih, ki nas potrebujejo vedno in povsod. Zato nas vabi, da take poti neprenehoma iščemo tudi mi. Po napovedih Ministrstva za zdravje se začenja množično testiranje s hitrimi antigenskimi testi na okužbo z novim koronavirusom. Testiranje se je danes pričelo v 13 krajih po Sloveniji, med njimi tudi v Murski Soboti. Danes se je množično testiranje začelo v Ljubljani, Celju, Mariboru, Novem mestu, Novi Gorici, Slovengradcu, Kopru, Kranju, Velenju, na Ptuju, v Lenartu in v Sevnici, pa tudi v Murski Soboti.
Testiranje je za prebivalce brezplačno, posamezniki, ki bi se želeli testirati, pa morajo sabo prinesti le osebni dokument in kartico zdravstvenega zavarovanja. Med čakanjem pa morajo ohranjati medsebojno razdaljo in nositi zaščitno masko. Na testiranje se zaenkrat ni treba naročiti, a je možno, da bodo ob večjem zanimanju režim spremenili, je na včerajšnji dopoldanski novinarski konferenci pojasnila Marija Magajne z Ministrstva za zdravje. Rezultat testiranja bo znan v približno 15 minutah in bo poslan v nacionalni register bolnikov prek Nacionalnega inštituta za javno zdravje, pa bo posameznik dobil izvid in navodilo, kako ravnati naprej. Testiranje bo potekalo do 24. decembra. Po praznikih pa nameravajo hitra testiranja nameniti predvsem določenim skupinam prebivalcev. Med njimi je Marija izpostavila zaposlene v vzgoji in izobraževanju. Testiranje s hitrimi testi se je v Murski Soboti na drevoredu Martina Lutra začelo danes ob 12. uri. Testiranje pa bo mogoče tudi jutri in v četrtek 23. in 24. decembra. Vse dejavnosti, ki so bile v teh dneh začasno sproščene, se v četrtek zapirajo. Se pa sprošča omejitev gibanja. 24. in 31. decembra bomo lahko prehajali med regijami, a le do določene ure. V četrtek 24. decembra sledi ponovno zaostrovanje ukrepov. Tako se bodo povsod po državi ponovno zaprli frizerski saloni, trgovine z oblačili in obutvijo, tehnične trgovine, avtopralnice, cvetličarne, čistilnice in druge dejavnosti, ki so bile med 15. in 23. decembrom sproščene. Je pa vlada sprejela tudi odlok o začasni delni omejitvi gibanja ljudi in prepovedi zbiranja ljudi zaradi preprečevanja okužb s koronavirusom. Za čas praznikov so tako določene izjeme glede omejitve prehajanja med občinami in regijami. Prehajanje med občinami in regijami za namen obiska bo tako dovoljen v obdobju od 24. decembra od 12. ure do 25. decembra do 20. ure ter od 23. decembra od 12. ure ter do 1. januarja 2021 prav tako do 20. ure. Začasno je dovoljeno druženje do 6 oseb iz največ 2 gospodinjstev na zasebnih površinah, v to število pa se ne štejejo osebe mlajše od 15 let. Vse druge omejitve in prepovedi iz odloka ostanejo v veljavi, torej prepovedane so prireditve, shodi, slavja, praznovanja in poroke, prepoved zbiranja ter omejitev gibanja v nočnem času med 21. in 6. uro zjutraj. Danes je bil v našem studiu župan občine Turnišče, ki je spregovoril o preteklem letu v občini Turnišče, ki je bilo zaradi koronavirusa precej drugačno. Poglejte sedaj del pogovora, celotnemu pogovoru pa prisluhnite v oddaji Aktualno. Jaz se moram povedati, da smo že kar precej pred občinskim praznikom, ki je 16. novembra, nekako zastavili več možnih scenarijev. Tako da dobro, da smo teh več možnih scenarijev takoj začeli tudi uresničevati, da smo še pred temi ukrepi dejansko potem nekako zastavili, da bo v ritualni obliki, da smo vse te prispevke, ki so bili predstavljeni, tudi posnemali pred samimi ukrepami. In mislim, da je kar dobro izpadlo. Zdaj pač malo drugače kot vsa pretekla leta. Upamo, da zadnjič, da bo že drugo leto pač normalno proslava, pa potem tudi podelitev občinskih priznanj. Zdaj moram vedeti, da je tudi vse v okrnjeni izvedbi dejansko. Zdaj Miklavš so se organizirali kredne skupnosti, povedal tak, in so potem tudi uredile tak, da so otroke Miklavš pozdravijo po vaseh. Zdaj isto tudi pripravljamo za bučkovanje. Zdaj tradicionalno obdarovanje, ki je bilo v Jeričevem domu, je sedaj prešlo v drugo fazo, se pravi, otroci dobijo darilo domov. Se pravi, to je prevezilo že od leta 2019 osnovno šolo Turnišče z vrtcem. Tako da zdaj so, mislim, da so ravno ta teden dobili otroci darila že domov. V sredo, se pravi jutri, pa bo Božiček pomahal vsem otrokom po vaseh, se pravi, bo se peljal po vasi, pa potem da bo vsaj otroci lahko videli tudi. Danes je potekala zaključna konferenca z ekipo Pametne vasi, kjer so izpostavili glavne pridobitve in izzive. V projektu aktivno sodeluje 5 lasov. Svoj del in aktivnosti so predstavili tudi Las pri dobrih ljudeh in Las Goričko 2020, kjer ključen doprinos projekta vidijo v trajnostni mobilnosti. Ta namene smo kupili električni avtomobil in s tem bi nekako pomagali občini pri izvedbi teh brezplačnih prevozov v ranljive skupine. Tu lahko povem, da v bistvu od meseca septembra do zdaj je bilo upravljenih čez 250 različnih prevozov.
nekako prednjači predvsem prevozi k zdravniku, lekarna, pa mogoče v trgovina. Občina izvaja tudi dostavo na dom, to so že v bistvu delali prej, ampak zdaj seveda ni to olajšano. Nekako pa v bistvu zdaj v tem času epidemije se je pač pojavilo se še tudi dodatne potrebe. Velik potencial vidimo predvsem v razvitem modelu povezovanja ponudnikov, ki smo ga razvili skupaj s partnerjem ZRP Pomelaj in kjer je osnova partnerstva ohranjanje pletarske dejavnosti, prenos pletarskega znanja ter iskanje možnosti plasiranja novo nastalih produktov na trgu. V sklopu tega so nastali trije produkti in sicer španska stena, tabure in pa kuhinski stol. V sklopu pilota Srebrnih vasi pa so prebivalci našega območja pridobili še en opremljen družinsko medgeneracijski center, ki nudi prostorske možnosti za neformalna druženja. Kar se vremena tiče, bomo jutri imeli najtoplejši dan v tednu. Tudi do 12 stopinj bomo izmerili, več pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 6 stopinj Celzija. Opoldne smo v Lendavi izmerili 5 stopinj, v Radencih 4 stopinje, ter v Murski Soboti in Krajinskem parku Goričko 3 stopinje Celzija. Jutri bo na vzhodu delno jasno, drugod pa pretežno oblačno. Predvsem v hribovitem svetu zahodne Slovenije bo občasno rosilo ali rahlo deževalo. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okrog 1 stopinjo, čez dan pa med 12 in 14 stopinj Celzija. V četrtek se bo povsod pooblačilo. Sprva bo deževalo v zahodni in osrednji Sloveniji, zvečer in v noči na petek pa se bodo padavine razširile na vso državo. Pihal bo jugozahodni veter. V petek bo oblačno s padavinami, meja sneženja se bo spuščala. Popoldne bodo padavine ponehale. V petek bo oblačno s padavinami, meja sneženja se bo spuščala. Popoldne bodo padavine ponehale. Na Primorskem bo pihala zmerna burja. Temperature v naših krajih se bodo gibale zjutraj okrog 6 stopinj, čez dan pa med 6 in 14 stopinj Celzija. Toliko smo vam danes pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Želim vam lep preostanek dneva in nasvidenje. Do jutri.